Pečečnik ima po 15 letih čakanja na gradbeno dovoljenje za obnovo Plečnikovega stadiona v Ljubljani dovolj in je začel s prodajo Plečnikovega stadiona. Zakaj se je odločil, da po poplavah napiše odprto pismo prebivalcem Slovenije in zakaj klub slovenskih podjetnikov ne sodeluje na pogajanjih med vlado in delodajalci? Joc Pečečnik bo naš gost. Joc Pečečnik ima po 15 letih čakanja na gradbeno dovoljenje za obnovo Plečnikovega stadiona v Ljubljani dovolj in prodaja Plečnikov stadion. Zakaj se je odločil, da napiše odprto pismo prebivalcem Slovenije in zakaj klub slovenskih podjetnikov, ki združuje najuspešnejše slovenske podjetnike, med katerimi so mnogi začeli v garažah in postali svetovno prepoznani proizvajalci, ne sodelujejo na pogajanjih med vlado in delodajalci? Bomo izvedeli iz prve roke, saj je Joc Pečečnik naš gost. Dober večer. Dober večer. Gospod Pečečnik, zakaj ste se po 15 letih odločili za prodajo stadiona? Zato, ker dobivam indice in jasna stališča, da država hoče nazaj odkupiti stadion in ga obdržati v prvotnem stanju. 15 let smo ta stadion gradili s srcem, iskali vse žive možne pravne poti, da bi ga obnovili. Za stadion pa obstajata dve rešitve, ali dobimo gradbeno dovoljenje ali pa ga država kupi. In vladi ste ponudili odkup stadion za 18 milijonov evrov. Mnogi menijo, da je to za razpadajoči Plečnikov stadion preveč in da želite v bistvu s to prodajo samo zaslužiti. No, jaz sem direktor družbe BŠP, kjer smo trije partnerji, MOL, OKS in moja družba Elektronček. To je kupnina za vse tri partnerje. Tok denarja smo mi vložili pred 15 leti v družbo. Torej prodajamo, ne delamo prav dober posel, prodajamo za isti znesek, kot smo vanj vložili. Če bi ta denar naložili v stanovanja, bi bilo to vredno med 30 pa 40 milijonov. Tako da mislim, da kupnina je več kot fair in če si država res želi in vsi te njeni podporniki, ki so nas leta napadali, nam delali uvire, je zdaj odličen čas, da se izkažejo in pač odkupijo nazaj in potem se lahko na tem spomeniku obnovi tako in se sprehajajo in ne vem, kaj počnejo. No, poglejmo, kaj je danes dejal predsednik vlade Golob na to vašo odločitev. Država ima vedno naklonjenost do projektov, ki so naša kulturna dediščina, tako da s tem se ukvarjamo, je pa res, da mi še ne dokončna. Kaj pravite zdaj na to izjavo? Ja, vse vlade so podpirale prenovo in obnovo stadiona. Ta vlada si želi to odkupiti, to je tudi napovedala njeni koalicijski partnerji in Gibanje Svoboda v predvolilnih obljubah. Jaz se ne želim opredeljevati, zakaj je tako, ne bom pa nasprotoval družbi in državi, vkolikor je tako stališče. Ne pozabimo, da smo mi ta stadion dobili v že praktično propadajočem stanju, da ga takrat ni nihče hotel in smo tukaj hoteli narediti 250 milijonski projekt in 890 ljudi zaposliti. In to je ogledalo naše družbe, kako država dela s takimi investitorji in če je to res iskrena želja vlade, da to odkupi. Kot sem seznanjen, je to dejansko, da želi premier ta stadion odkupiti in ohraniti športen objekt, ki čuva kulturno dediščino. Jaz temu ne bom nasprotoval. Ampak kaj pa, če vlada do 1. novembra ne sprejme te vaše ponudbe in ne odkupi tega stadiona? Ne bo več naprodaj ta stadion, bomo šli svojo pot naprej. Pred dvemi dnevi smo od sodišča dobili odločbo, da gre postopek fondovih vrtičkov v revizijo, kar je ena svetla točka, saj smatramo, da odločitev, da to ni naše zemljišče, ni pravilna. In bomo šli naprej, jaz imam še dva sina. V naslednjih 50 letih se bo sigurno zgodila ena vlada, ki bo to hotela rešiti. Ampak a so vas, glede na to vašo odločitev, prebivalci fondovih blokov premagali, gospod Pečečnik? Danes v civilni pobudi za ohranitev Plečnikovega stadiona pravijo, da ves čas pozivajo, da bi stadion prišel v javno last in da bi bila to edina možnost za obnovo. Kakorkoli to vzamete, je prva stvar ta, da jaz nikoli nisem želel iti proti družbi ali pa proti državi in v mojem stališču je bilo, da ta projekt potrebuje investitorja, ki bo naredil simbiozo stare arhitekture in nove. Oni so malo prehmalo odpirali šampanj za te njihove vrtičke, bomo videli, kako bo.
Gospod Pečečnik, še nekaj zadnje čase bode v oči. Vi ste tudi predsednik kluba slovenskih podjetnikov, ki ga zadnje čase ni na pogajanjih med vlado in delodajalci. Zakaj ne? Zato, ker dokler bom jaz predsednik SBC-ja, ki ima 500 najuspešnejših podjetnikov, take kot je Luka Dončić v košarki, se mi teh cirkusov ne bomo udeleževali. Mi smatramo, da večina delodajalskih organizacij hodi tja zaradi promocije, medijske pozornosti in lastnega interesa. Mi želimo v klubu delati iskreno, mi smo krovna organizacija, naši člani so z vseh drugih delodajalskih organizacij in mi ne podpiramo te vlade, jaz direktno povem, ne podpiramo zato, ker stigmatizira podjetnike, ker jih ne spoštuje in ker nam obeša neprestano nove davke. Vendar, kakorkoli se čudno sliši, naš klub bo v 2 letih prevzel to gospodarsko iniciativo v Sloveniji. Mi vlade ne kritiziramo, kadar kritiziraš, moraš imeti proti predlog in mi bomo naredili svoje predloge, šli direktno do vlade in potem zahtevali, da jih izvedejo, ker očitno jaz ne živim več na zemlji, ampak na Marsu v tej državi ni več delo spoštovano, niso spoštovani ljudje, ki delajo, ki ustvarjajo. In dogaja se nam to, da izgubljamo fokus v družbi, ideologija nas vsak dan bolj razdaljuje, v bistvu pa vsi govorijo o socialni državi, o solidarnosti, vendar to ni solidarno, če nekdo plača na svoje plače 60% prispevkov, nekdo, ki je pa res kvalificiran pa dela pa 3-kratnik, to ni solidarnost. In mi bomo klub še naprej ojačali, mi smo neodvisni, nismo nekoga od politike, ne more vplivati na ta klub in sigurno bomo pripravili dobre rešitve in takrat bomo šli katerikoli vladi, ki mi podpiramo vsako vlado, ki dobro dela za podjetniško okolje. Podjetniško okolje pa pomeni stabilno okolje, ki ima konkurenčne davke, ker le bogata država, ki jo delajo podjetniki, je lahko tudi kvalitetna socialna država. Ampak kaj je razlog, da ste napisali odprto pismo prebivalcem Slovenije? Ker v tem pismu ste ostri do Golobove vlade, očitate ji, da izvaja projekt Slovenija d.o.o., podjetje za oblast in slast, ki skrbi za vse potrebe državljanov. Se tako tudi je. Država se zavzema, da bi vse podržavila, da bi najboljša podjetja in vse bilo v državnih rokah. V preteklosti pa smo zadnjih 30 let gledali, kako vse, kar je pod državo, je propadalo in prav tako imamo živ primer z Novo Ljubljansko banko, čim je šla iz krempljev državnega menedžmenta, je zacvetela in jaz res tega več ne razumem, zato sem rekel, da mogoče jaz živim na Marsu, pa drugi v Sloveniji. Podjetniki, ki so najbolj kvalificirani, ki so vsi demonstrirali, da znajo ustvarjati, da znajo rešitve, jih vlada ne posluša, ne pokliče jih. No in jaz imam indice, da ta vlada bo z nami sodelovala in ko bomo mi dobili svoje okolje, v katerem se bomo razvijali in posledično razvijali tudi socialno državo, ker še enkrat, socialna, kvalitetna država je tista, ki je bogata. Nobena revna država nima dobre socialnega skrbstva. Ampak v tem pismu pišete, da v Sloveniji nimamo pravice do dobrih plač in do tistega, kar plačujemo, zato nam bo pomagala država. Seveda, da nim. Vsi ti sveti, ki se že 15 let sestajajo, in ekonomski, socialni svet, oni 15 let niso ene konkretne rešitve prinesli. To je samo nastop za medije in za javnost. V bistvu je pa tako. Mi danes vsi vemo, da ena povprečna družina rabi 4 do 5 tisoč evrov, da preživi. Mi se pa pogovarjamo, ali se bo minimalna plača dvignila 3 ali 5%, namesto da bi naredili model, kjer se bojo plače dvignile za 100% in bo država dobila več, samo to nobeden ne zna. In to bomo naredili v SBC-ju in bomo predlagali vladi, kako naj naredi. Kaj pa vaše Slovenke in Slovenci torej potrebujemo od države? Mi od države potrebujemo samo mir in da se čim manj vtika v ljudi, ki znajo sami ustvarjati in se sami preživljati. Rabimo stabilno okolje, rabimo nujno znižati plače, ker smo nekonkurenčni. Za 10 tisoč evrov neto,
je 16.700 evrov prispevkov in bruto na Hrvaškem, v Sloveniji pa 26. Se pravi, naš podjetnik 10.000 evrov več plačuje za isto plačo. Na drugi strani pa gledamo stalne očitke, kako imajo menedžerji visoke plače, ampak to niso naši menedžerji. Zasebni menedžerji si ne izplačujejo visokih plač, to si izplačujejo državni menedžerji, kjer jih baš boli, kdo za njih plača prispevke. In samo to se rabi, da bi naše podjetništvo zacvetelo. Najlepša hvala, da ste bili naš gost. Hvala tudi vam. Kaj imata skupnega Dunajski zrezek